In lep pozdrav, dobrodošli. Hvala vsem, da ste se odzvali temu našemu vabilu. In tudi hvala vsem, da boste z nami danes preživeli teh nekaj trenutkov. Jaz si želim, da bomo, ko bomo skupaj predelali eno dosti zanimivo koristno temo. Prvič, hipnoza je samo hipnoza. In želim vam, da vam predstavim, kdaj je to lahko koristno, v katerih primerih se hipnoza in samo hipnoza uporablja. Kako lahko seveda vi to uporabite v vašem vsakdanjem življenju. Mi danes vemo, da hipnoza in samo hipnoza so teme, ki so dosti univerzalne. Boste našli hipnozo in samo hipnozo, ki jih uporabljajo športniki. Boste našli recimo hipnozo in samo hipnozo v medicini, v zdravstvu. Potem dosti ljudi to uporablja za osebnostno rast, za spreminjanje prepričanj, navad, za učenje. In mi dejansko ko bomo govorili o hipnozi in samo hipnozi, moja želja je ta, da boste to vi seveda uporabljali na tistem področju, kar čutite, da rabite narediti spremembo. In vedno, ko boste razmišljali o hipnozi in o tem, ali bi to se naučili in to uporabljali, vedno razmišljate o tem, kaj je to, kar bi radi spremenili in če bi to radi spremenili, na kakšen način to lahko tako spremenite, da bo vaše življenje po samo hipnozi, boljše, lažje, bolj srečno, bolj zabavno, bolj polno. Ker recimo, če imate neke strahove, ki bi se jih radi rešili, potem je to odlična stvar lahko za vas. Ali pa, če imate recimo strah pred javnim nastopanjem in bi radi to odpravili, ker bi se radi s tem več ukvarjali, mogoče vam manjka motivacije, samomotivacije, bi radi nekaj naredili, napisali knjigo, diplomo, magistrsko, karkoli že imate, je seveda za vas hipnoza in samo hipnoza zelo koristna. Za tiste, ki se še ne poznamo, seveda moje ime je Aleksander Šinigoj in kot najlepši trener in coach in učitelj hipnoze seveda si želim, da bom to svoje znanje, ki ga zdaj imam, nenehno nadgrajeval in utrjeval, je, ko sem se jaz prvič srečal s hipnozo in samo hipnozo, sploh nisem vedel, da je to hipnoza in samo hipnoza, ker danes boste našli cel kup ljudi, ki vam bodo dejansko pod to vizualizacijo ali pa pod neko meditacijo dali ogromno hipnotičnih tehnik in če bo to seveda v vašo korist in dobronamerno, boste neskončno hvaležni, kajti takrat se bistveno, bistveno, bistveno hitreje učite in lahko seveda ta hipnoza za vas ima učinke, ki ste jih čakali, iskali ogromno časa. In mogoče samo par zadev, toliko na začetku, jaz sem šel skozi tako prezentacijo, ki boste videli, da je dosti simpatična, dosti luštkana, namenjena seveda temu, da boste vi nekaj več zvedli, nekaj praktičnega se naučili iz tega ven in seveda tudi to, da boste nekaj izmed tega, kar bomo mi naredili, tudi vi začeli lahko kasneje uporabljati v vašem življenju. Poudaril bi samo nekaj, da hipnoza in samo hipnoza niso neki bavbav, to pomeni, tukaj ne gre za to, da bo nekdo zdaj prevzel nadzor nad vašim umom ali pa, da bo nekdo hotel vas nekaj zlorabiti ali zmanipulirati ali pa karkoli, temveč gre za preprosto orodje odlične komunikacije, s katero se vi seveda hitreje, lažje, bolj učinkovito učite, delate spremembe in vi dejansko greste v ta spremenjena stanja, ki so povezana dosti s hipnozo, ki jim rečemo trans stanja, večkrat na dan. Vi recimo greste v trans takrat, ko gledate televizor. Pa otroci so dobri, ko recimo gledajo ali pa igrajo neko računalniško igrico in vi jih recimo kličete in ne slišijo. To pomeni, da mi smo vsi kdaj hipnotični subjekti. Ali pa recimo, ko vozite avto in pridete do cilja, sploh ne veste, kako ste prišli do cilja. Ali pa recimo, lahko se vam zgodi, da ko vozite avto in greste po neki ustaljeni poti, pridete do nekega, do neke točke, ko zavijete nekam, kam sploh ne greste, ker se greste po nekem transu oziroma nezavedno pridete do tiste točke, kam ste prišli. Seveda, ko bomo mi se učili pa hipnozo, samo hipnozo, bomo pa govorili, da uporabljamo to isto stanje, vendar z namenom, da vi boste delali konkretne spremembe. Zdaj, seveda, če mi bo nekdo rekel, ali lahko s hipnozo shujšam? Ne, ker recimo lahko ljudje bi imeli neko težo kot nek cilj pa rezultat te hipnoze. In seveda odgovor je, da če boste vi prišli in se usedli v hipnotični stol, in naredili neko tako hipnozo, oziroma tudi lahko na sebi samo hipnozo, ko boste končali tisto seanso, bo rezultat telesne teže zelo podoben, če ne identičen temu, kar je bilo prej. Vendar,
Lahko pa s tem, ko boste šli v to seanso, pa ko vas bo hipnotizer peljal v to seanso, naredite tiste spremembe, ki jih rabite narediti, da boste se drugače prehranjevali in drugače gibali in posledično vplivate na telesno težo. Isto velja za kajenje. Vi lahko s hipnozo odpravite se rešite cel kup razvad, navad, ki jih počnete nezavedno. Ker če pogledate pri kajenju, nihče vas ne sili, da bi rekel, pa morate nujno nekaj pokaditi. Vi dobite nek občutek v vas in kasneje je ta občutek povzročitelj vedenja, nek trigger, nek sprožilec, ki sproži, da potem pogledate roko k ustom, prižgete in tako dalje. Meni vi, več ali manj, karkoli pač počnete, počnete zelo veliko krat nezavedno in to učenje na nezavednem včasih malo bolj zahtevno. In zdaj ta hipnoza nekaj, kar vam bo bistveno poenostavila to, kar bi radi doseli, naredili, spremenili in seveda na nek način ozavestili in odpravili. In zdaj karkoli pač bi radi s tem naredili, ker ne vem, zakaj ste danes tukaj in zakaj poslušate oziroma gledate ta posnetek, je seveda za mene ena stvar zelo, zelo, zelo pomembna. Orodja, ki jih boste dobili in tehnike, ki jih boste spoznali, so dost močne in enako seveda za vas in za nekoga druga vplivajo na njihovo življenje in zato vas bom povabil, da seveda to uporabite neki dobri veri in z dobro namero. Ker te končne faze tudi, če bi nekoga kdaj prelisičili in ga v transu pripravili do tega, da vam nekaj da, kupi. In na dolgi rok to je vedno slaba stvar, ker ti ljudje, ki se zbudijo iz transa, ko reče, wow, kaj pa je to, ne? Da vam bojo seveda takrat lahko dost negativne reklame, propagande naredili. In zato izrej tega vas bom prosil vabu, da vse, kar počnemo, počnete za nekim dobrim namenom. Ker to je isto, kot da bi meni nož. Vi lahko nož uporabite, da prerežete košče kruha, ali pa nož lahko uporabite za to, da nekomu odrežete nekaj. In jaz seveda vam svetujem, da ste na tisti prvi varianti večkrat in da seveda to uporabljate dobro namerno in z nekim dobrim namerom. Tako da dajmo zdaj začeti, jaz sem naredil malo voda. Zdaj, mogoče sem toliko jaz, ko sem se učil hipnozo, samo hipnozo sem se učil seveda pri različnih učiteljih v Avstraliji, v Ameriki, v Veliki Britaniji in tako dalje po svetu. Ogromno, ogromno elektronskih materijalov, gradiv, knjig sem v tem času prebral. In vedno znova, kaj poudarjam, je to, da videli boste, da vse te tehnike več kar manj grejo proti enem skupnem namenu oziroma eni namiri. In to je to, da najprej poskrbi hipnotizer, da ste pozorni in fokusirani na njegov glas. To, ko ste recimo pozorni in fokusirani na televizor, ko gledate tekmo ali pa nek film ali pa karkoli. In kasneje poskrbi, da z neko sugestijo, z nekim ukazom vi se naučite drugačnega vzorca, drugačnega načina razmišljanja. Da recimo, če ste prej imeli radi kremšnite, da kasneje kremšnita ni več tista stvar, ki se nenehno odvija v vaših glavah in krožnikih. Tukaj seveda boste videli, da so vse te tehnike dosti sorodne, dosti podobne in jaz vedno sem se nasmehnem, ko vidim neko tehniko, ki vem, da je hipnotična in da se dejansko uporabljajo v zadju vsebine hipnoze in samo hipnoze, ko in ljudje ji rečejo potem neke četrte, neko nek healing, pa ne vem kaj. In tukaj vas bom seveda vabil tudi vas, da ko boste prišli in boste te tehnike spoznali v detalje, v podrobno, na delavnici, tiste, ki vas bo to seveda zanimalo, da boste seveda lahko dali temu nek svoj znak, neko svojo noto. In danes znam cel kup mojih študentov, ki to uporabljajo poleg masaž, zdravljenja, da so sami nekaj dodali, sami kreirali. In to je vaša naloga. Vi recimo dobite tukaj cel kup dobrih vzorcev in to je seveda zelo koristno, da jih uporabljate na številne načine. Tudi kaj bom jaz zdaj naredil? Zdaj bom jaz iz tega načina, ko me zdaj vidite v obraz, preklopil na ta način, ko boste videli mojo prezentacijo, kajti rad bi, da boste seveda imeli nekaj zanimivih gradiv. In ko boste imeli potem kakšno vprašanje, ker zdaj jaz vaših vprašanj ne bom trenutno videl, ko boste imeli kakšno vprašanje, seveda se vidimo čez nekaj trenutkov. To je zdaj samo sekundica. Se vidimo prav malo. In samo sekundu.
Ena stvar, ki v bistvu s hipnozo dosežete in naredite, je, da dejansko greste drugače razmišljati. Kajti mi, ko se ukvarjamo z nekim izzivom, nekim problemom, ko imamo nekaj pred sabo, kar se nam zdi nerešljivo, v resnici želimo nek drugačen način razmišljanja. To pomeni, recimo, če se spomnite tistega primera, ko je nek tovornjak obtičal in so vsi različni strokovnjaki poskušali ta tovornjak rešiti, ki je bil pod nekim mostom, in ni šel tovornjak ne naprej, ne nazaj. In vsi so se več ali manj ukvarjali s stvarmi, ki so jih poznali in spoznali, dokaj ni prišel en fantek, ki je rekel, zakaj nas pustite malo zraka ven iz gum, in takrat tudi najdu rešitev, ki je bila dosti enostavna. Vendar, ko mi se zaletavamo zraven v zid, ko nimamo rešitve, ponavadi vedno razmišljamo na tistem nivoju, kot je tudi bil kriv, da smo sploh ta problem ali pa izziv dobili. Torej, vedno, ko imam nek izziv, nek problem, je fajn, da se spremenim nivo razmišljanja, da se dam in umaknem nekam v neko področje, kjer jaz seveda dobivam neke drugačne dodatne vire, drugačne možnosti. In vi tudi dejansko, vedno, ko spremenite vaše notranje stanje, ko spremenite vaše čustveno stanje, istočasno tudi spremenite način razmišljanja. In pri hipnozi in samo hipnozi v resnici se lahko postavite v katerokoli stanje. In vedno, ena izmed stvari, ko podarjam, je to, da vedno, ko hočete dobiti dodatne vire v razmišljanju, lahko sam zaprete oči, tisti, ki ne poznate tehnik in mogoče ne boste mogli vseh teh tehnik spoznati, je dovolj, če sam zaprete oči in greste v neko sproščeno stanje in si predstavljate, da dobite neke dodatne vire, dodatne možnosti, s katerimi seveda rešujete situacijo, ki je dejansko nastala ali pa zadevo, ki jo imate pred sabo zreševati. To je tukaj, ko bomo se mi pogovarjali o tem razmišljanju, je seveda zame dost pomembno, da ko boste delali vaše hipnoze in samo hipnoze zase ali pa za nekoga, ki ga imate ob sebi, da ste takrat pozorni, da naredite neko jasno namero, nek jasen cilj. In o tem bom zdaj tudi govoril nadaljevanje, tako da gremo zdaj si pogledati par stvari. Ta slajd ga imam jaz toliko, da že znam, mislim, že vem točno, če mi kdo to sliko pokaže, kdo to je, in eni ste to že videli, sem hočem vam predstaviti enega fanta, ki je na olimpijskih igrah namesto, da je streljal v svojo tarčo, streljal v sosedovo in seveda namesto dobiti zlate olimpijske medalje je končal na 7. ali 8. In zakaj vam ta slajd kažem, je, da hipnoza in samo hipnoza se v resnici razlikujeta od drugih tehnik, meditacije, vizualizacije, česarkoli, pri temu, da tukaj rabite nek jasen namen, neko jasno namero. Tukaj potrebujete to, da boste, ko boste počeli vaše samo hipnoze, dejansko izvajali to z namenom, namero. In to vam tudi pokazal, naučil, vse tiste, ki dejansko to zanima, je zelo, zelo pomembno, da ta namera, ta namen, ki jo imate zase, je dost dobro definirana. Kar pomeni, če vam dam en nasvet in eno tako dosti enostavno skrivnost, ki pa je dosti jo pozabljamo, je, imejte jasne cilje. In če vam dam še zdaj dodatek k temu nasvetu, je, recimo, da zdaj se odločite, ko bomo mi končali ob ne vem kateri uri, ker odvisno tako, koliko vprašanj boste imeli. Recimo, da končamo mi ob 5 danes. Recimo, da ob 17 konča ta webinar. No, ko mi končamo danes ta webinar, da boste rekli, zdaj pa bom naredila eno seanso samo na sebi. In takrat, recimo, da je vaša želja, da dobite več denarja, kaj bo vaša naloga takrat je, da boste šli recimo v to stanje samo hipnoze in dostkrat ljudje počnejo, tako ko uči zakon privlačnosti ali pa skrivnost, da vizualizirajo denar. No. Kaj vas bom pa jaz tukaj spodbujal je, da bomo šli stvari gledati malo z drugega zornega kota in seveda povedali, kaj pa tisto vedenje, ki ga hočemo spodbujati, ki bo potencialno za nas ali pa kritično za nas, da bomo dobili več denarja, kaj so tiste strategije, načini, s katerimi bomo lahko dobili več denarja, ker danes dostkrat ljudje vizualizirajo sam končni rezultat, manj pa
pot do rezultata in jaz pa hočem že takoj, da vas ta samo hipnoza oziroma hipnoza premakne v prvi korak, v drugi korak, da boste šli po teh korakih odločno, samozavestno, polni neke dobre pozitivne energije naprej proti ciljem. To pomeni, da rabite vizualizirati strategije in če jih ne poznate, je lahko prvi korak ta, da se boste takoj fokusirali v izobraževanje, v knjige, v prebiranje, v preučevanje strategij, načinov, da boste dobili to, kar bi radi dobili. Za finance, kariero, odnose, zdravje. In predvsem, kar vas tukaj opozarjam, je to, da jasnost cilja v resnici ni tako enostavna, ko se na prvo žogo sliši. Ker dostikrat ljudje, ko postavljajo svoje cilje, sploh ne vejo točno, kaj je končni cilj, ali pa jim ni jasna pot, kako bojo prišli do cilja. Vejo, kaj bi radi, ne vejo, kam in kako se premakniti. In zato bo tukaj definiranje tega in tehnike, kako se boste to postavili, neverjetno pomembno. Kajti, jaz vam povem, že ta prvi korak, ta prvi nasvet, ki vam zdaj dajem, bo lahko rešil vse ostale. Kajti, jaz dostikrat, ko s klientom definiram skupaj, kako in kam in kaj mi se začne dogajati, se zgodi, da se dejansko zadeva kar sama odvije. Ko enkrat vi se začnete korakati in da veste, kam greste, potem vam je to bistveno, bistveno lažje. Potem tudi, če se kdaj zmotite, ker jaz verjamem, da je tako v življenju, vi dobivate različne impulze, signale, razne strahove in tako dalje. In seveda zaradi tega je fajn, da ohranjate fokus na cilju, da ste fokusirani tja, kamor greste. In s tem namenom vas opozarjam, definirajte, imejte cilje, kaj boste počeli, samo dajte definirati tudi, kaj je pomembno, da vidite. In jaz vem, da dostikrat, ko boste delali te vizualizacije in samo hipnoze in hipnoze na sebi, vam ne bo še jasno, vas bo lahko strah. In ta pot, tu ko pravi Steve Jobs v tistem posnetku, ko pravi, da se stvari za nazaj povežejo, vse tiste pikice v vaši preteklosti dobijo kar naenkrat pomen, zakaj se je nekaj rado zgodilo ali pa zgodilo, zdaj tega še ne veste. Zato rabite malo zaupati. Zaupajte v to, da ko boste začeli korakati, se bo nov korak prikazal, nova pot, nova priložnost. Tako v filmu Skrivnost, če ste ga videli, razlaga Jack Canfield, ko vozite vi z avtom, vidite nekaj 100 metrov pred sabo, toliko je odvisno, kako imate dolge luči. In vi zaupate, da ko boste naredili teh 100 metrov, boste videli novih 100 metrov naprej. In isto velja tukaj. Rabite vizualizirati in imeti cilje ne samo za konec, temveč tudi za pot, začetek poti, za vedenje, ki ga boste izvajali. Bolj ko ste fokusirani na vedenje, prej in hitreje boste šli proti ciljem. Alfa stanje je stanje, ko ste nekoliko bolj sproščeni in umirjeni. To je stanje, ko je valovanje, vaše to možgansko valovanje upočasnjeno. In en znan nemški raziskovalec je odkril, da ko zaprete oči, da v bistvu dosti upočasnite vaš um. Vaš um dela nekoliko počasneje in s tem, ko imate zaprte oči, v bistvu vi vidite in ste pozorni na vašo notranjost, kajti v vaši notranjosti boste dejansko doživeli, videli to, kar se dogaja navznoter. Boste dali več fokusa tja. In zato mi lahko uporabljamo neke naprave, da ste hitreje v alfa stanje. Vendar v našem primeru boste videli, da samo če zaprete oči, vidite, zaznavate, ste pozorni na notranjost, ste fokusirani navznoter, boste avtomatično, če bi zdaj imeli neko EEG napravo, ki meri vaše možgansko valovanje, bi hitro opazili, da ste že v alfi ali celo v teti. Teta stanje, celo moja, ne vem, če poznate metodo Teta Healing, obstajajo tudi dejansko zdravljenja. In vi, če pogledate takrat, ko zbolite, kaj naredite naravno, kaj naredi vaše telo? Vi greste in se uležete v posteljo in greste v alfa in teta stanje samoiniciativno. Vaše telo samo ve, kam iti, zato da se pozdravi, zato da okreva, zato da pridobi moči, energijo. In mi tukaj načrtno to uporabljamo za spremembe.
In danes se poznamo alfa učenje za učenje jezikov in se tukaj lahko bistveno hitreje učite jezika. Eni imajo tukaj zelo dobre izkušnje, eni, ko sem se malo z njimi pogovarjal, manj dobre izkušnje. Ma važno je samo to, da se zavedate, da v alfa stanju se bistveno hitreje učite in ste bolj sugestibilni. Zato dajte se zelo izogibati teh naravnih alfa stanj, ko ste zelo sugestibilni, da v tem času poslušate novice, berete časopise. Če pogledate danes mediji, v povprečju imajo 17 negativnih novic in eno pozitivno. In če gledate to statistiko, če greste spat za novico in se zbudite z novico, dejansko uporabljate ta alfa stanja v kontrasmeri. In zato vas vabim, da ko greste zvečer spat, prebrate kakšno dobro knjigo, pogledate kakšno dobro komedijo, si date kakšno afirmacijo, in ko zjutraj vstanete isto, ker vi ponavadi, če imate nek normalen ritem spanja in vstajanja, vi ponavadi zjutraj, ko pridete s postelje, ne skačete ven in ste že v beti, takoj, jes, kje je moja, ne vem, karkoli. Vi niste takoj že vsi aktivni, daj mi petko, ej, ti si vstal že, ne, se rešte partner, jaz sem že polno aktivnosti, kje si? Vi ponavadi vstanete še, kje je kopalnica, kje je moja kava? In počasi vklapljate iz alfe v beto. Eni rabijo pol dneva, in še zdaj niso še prav vklopljeni. In ideja seveda, ki hočem vam dati, je ta, da pomislite na tako, kako lahko to naravno alfa stanje uporabite. In jaz vam povem, da že toliko let, odkar to poznam, se učim pred spanjem, v spanju in vi ste lahko v času, kako spite, vi nič ne delate, recimo, mislim, vi enkrat zaspite in ste še hipnotizabilni, vi nič ne delate. In takrat je bilo to stanje za kaj izkoristiti, kaj narediti konkretnega, pametnega, dobrega, da se lahko še kaj novega naučite. In seveda, pazite, da teh zgoščenk, karkoli pač že, ne boste uporabljali med vožnjami in tako dalje. Zdaj, kaj je še tukaj pomembno? Še naslednji nasvet nam. Je to, da pri hipnozi, samo hipnozi, zdaj tukaj govorim predvsem pri hipnozi, je pomembno, da greste vi najprej. To me drža je ena zelo pomembna stvar. Drža je taka, da postavite se v držo za samo hipnozo, ki ni preveč uspavalna, kajti potem bo naravna reakcija vašega telesa, da bo hotel zaspati. To pomeni, če bi radi šli v stanje samo hipnoze, to pomeni, da bi spremenili vaše možgansko valovanje in ga upočasnili, umirili v stanje, ker ste bolj dovzetni za sugestije, je lahko drža tista stvar, ki vam koristi. In zato obstaja en poseben stol, ki mu rečemo zero gravity stol, in tiste, ki vas bo zanimalo, mi imamo v avgustu, 22. avgusta v Ljubljani popoldne, začenjamo ta seminar certificiran praktik hipnoze in jaz bom imel tam tak stol, da boste videli, kako ta stol izgleda. Temu rečemo zero gravity stol. To je stol, kjer v resnici je ta gravitacija ali pa sila težnosti taka, da dejansko je vaše telo optimalno obteženo. To pomeni, da dejansko, če ležite, ponavadi vam gre za spat, ker ta je res tako odličen način. In postelja je ponavadi samo hipnozo moče malo neprimerna, še posebej, če ste premalo spali in tako dalje, ko boste zelo hitro zajadrili iz alfe v teto in na koncu delto in neko stanje globokega spanja, in ko boste smrčali in ne vem, če boste vi s tem zadovoljni. Vaše telo bo zadovoljno, kajti je takrat točno to potrebovalo, nisem pa prepričan, da boste vi zadovoljni. Zato je drža dosti pomembna in seveda, za tiste, ki vas bo zanimalo, boste videli, kako ta stol izgleda, če si ga doma lahko omogočite, omislite, kajti ta stol vam bo pomagal, da ne boste takoj zaspali, hkrati pa, da boste tako udobno, da boste šli kar takoj v to alfa stanje. Jaz, recimo, imam ta stol doma, jaz grem stol sam zato, da se lahko sprostim. Jaz včasih grem stol, brez da grem delati samo hipnozo, se usedem tja, in sam, da sem tistem stolu 4-5 minut, mi koristi, da sem popolnoma zrelaksiran, ker ta stol je res nekaj posebnega. In to ni neki sploh drah stol, da ne boste mislili. Samo morate pač paziti, da izpolnjujete kriterije, ki sem rekel. Ne zaspite, vendar ste dosti udobni. Drži. Tisti, ki nimate zdaj te možnosti, seveda, dajte si omogočiti nek navaden stol in tam lahko imate zravnan hrbet, dost konkretna drža. Tukaj nočem, da ste nekaj napol zlomljeni, pa tako. Hočem, da imate popoln pritok energije in seveda, da boste šli v tako stanje, ko boste lahko vzdržali v njemu nekaj časa.
To je prva stvar, smo rekli država. Država bo koristila, kaj ti pri hipnozi je fajn, če boste delali za druge hipnoze, je fajn, da seveda vi greste najprej. Če hočete nekoga razveseliti, če hočete nekoga zmotivirati, je fajn, da ste vi najprej zmotivirani. Isto pri hipnozi. To pomeni, vi ne morete biti tam, jaz se nisem sproščena, da se ti sprosti, temveč je fajn, da vi pokažete z glasom, tonom, ritmom, kako to zgleda in potem seveda ta oseba gre za vami. V nadaljevanju. Potem je fokus, seveda, fokus pri hipnozi je navznoter. To pomeni, in mi bomo imeli tiste, ki vas bo res to zanimalo, ki bi radi to znanje poglobili, bi se radi kaj več naučili, mi bomo dejansko imeli cel kup vaj, kako greste iz zunanjega fokusa na notranji fokus. Zunanji fokus pomeni, recimo, če ste zdaj pozorni na temperaturo kože, roke, zvoke okrog sebe. Recimo, če se dotaknete računalnika, kakšen je dotik ta vaš računalnika, pa telefon, odvisno s kim nas gledate zdaj, je seveda razlika v temu, da zdaj ste dali fokus navzven. Če date fokus navznoter, to pomeni na neko stvar iz vašega spomina, če vas zdaj vprašam, kakšne barve, se spomnite, kakšne barve obleke je nosila vaša učiteljica v drugem razredu? Se spomnite? Kakšne obleke ste imeli vi v drugem razredu osnovne šole? Spomnite, kje je bila učilnica v šoli, kje je bil glavni vhod, kje ste imeli WC-je, se spomnite, kje ste imeli malico, se spomnite, iz tega časa. Kaj jaz dejam? Jaz vas dajem zdaj v stanje, ki se je zgodilo nekoč v preteklosti. Eni ste sposobni se avtomatično asociirati, to pomeni postaviti v to stanje, sami od sebe. In ko greste v tako stanje, temu rečemo dosti tudi regresija, greste nazaj, in to je hipnotično. Vi niste tukaj in zdaj, vi rabite brskati po trdem disku vašega spomina in ko brskate, greste v neko zamaknjeno stanje, ker vi ne morete meni razlagati, kaj se je takrat dogajalo, brez da se uživite malo v tisto situacijo. In če je to nek negativen dogodek, je seveda tisti, ki to počnejo večkrat nekoristno, ker ti grejo v neko čustveno stanje, v preteklosti, ki ni bo preveč koristna. Ker danes boste našli nekoga, ki bo recimo enkrat doživel neko težko izkušnjo, potem bo po svojih glavah 10.000-krat ponovil in seveda naredil več škode, kot je tista izkušnja mu sploh sama po sebi naredila. Sam sebi. Torej, fokus je pomembna stvar in jaz tukaj bom imel z vami takrat v avgustu oziroma v januarju v Mariboru, tiste, kar vas zanima, ogromno, ogromno zanimivih vaj, zanimivih tehnik, s katerimi boste te zadeve naredili, uporabili, spoznali v nulo podrobnosti. Da kadarkoli boste prišli, kadarkoli se nam boste pridružili, jaz vam bom seveda hvaležen, vesel, posebej zato, ker verjamem, da potem bomo širili neko dobro energijo in znanje in tehnike še naprej. No, potem je naslednja stvar je pa pomen in tukaj, ko se pogovarjamo o pomenu, je zelo pomembno, da dajete vi zadevam, ki jih imate, ta pravi pomen. Kar pomeni, da bomo se učili, kako opazovati, kako poslušati in seveda tisti pomen mi povezati z tem, kaj bi rad naš klient. To pomeni, vsaka stvar, ki jo bomo slišali, vsaka stvar, ki jo bomo dobili v tem začetnem intervjuju, kajti ko boste začeli, tisto, ko se bomo učili hipnoze in samo hipnoze v avgustu, bomo najprej se učili tudi, kako postaviti dobro vprašanje, da sploh ugotovite, zakaj in na kakšen način hipnozo uporabiti. Kajti tudi, če boste to počeli samo za vaše domače, za otroke ali pa za vaše najbližje, boste videli, da je zelo pomembno, kako boste definirali situacijo. In jaz bi rad, da znamo te pomene spreminjati, da ko boste uporabili hipnozo, da boste šli v neko spremenjeno stanje, boste lahko spremenili te pomene tako, da boste seveda jih preokvirili in dali drugačno vrednost, drugačen pomen. Naslednji nasvet je seveda, da se naučite tega jezika, vzorcev in tako dalje. In jaz vas bom seveda vabil, da vse tiste, ki vas zanima, na koncu vas bom prosil, če ste toliko prijazni in ko boste poslušali ta posnetek, če vam je bilo vsaj kaj všeč in simpatično, pa tudi, če imate kakšno drugačno pripombo, napišite jo na našo Facebook stran Mastermind Akademije in mi vam bomo podarili dve simpatični darili.
To pomeni, da dobite ne dve luškene zgoščenke. Samo napišite en komentar, mi vam potem pošljemo sporočilo, da dobite dve zgoščenke od nas. Napišite, kako vam je bilo, kako se vam je zdelo. Samo toliko, da nam date malo povratne informacije in bom zelo hvaležen, da greste na to našo stran, lahko že zdaj. In potem vam pošljemo kot sporočilce, da ste dobili take luškene zgoščenke brezplačno. To so naša darila, zato ker ste z nami, ker nas poslušate. Jaz vam povem, da imamo zelo, zelo pozitivne povratne informacije o teh zgoščenkah. In jaz bom seveda hvaležen, če vam jih lahko tudi vam podarimo. Predvsem zato, da ena izmed stvari, kako se boste naučili hipnotičnega jezika in vzorcu, je to, da boste poslušali, se učili. Če pogledate, vi ste se naučili tega jezika, ki ga zdaj govorite, in tega, ki ga jaz govorim, ki je vsaj malo podoben slovenskemu in z malo primorskega nahlasa, je to, da dejansko ste ga poslušali najprej. In potem ste ga začeli ponavljati in danes, tako kot vi govorite, nihče drug ne govori. Kaj imate nekaj svojega. In pri hipnozi se dogaja neke stvari, ki včasih jaz jih ne razumem, ko hočejo ljudje v bistvu postati kopija ena druga hipnotizerja. In jaz pa hočem, da dejansko vi se naučite te vzorce in potem uporabite, kako sami čutite, kako sami mislite, kako sami dejansko izžarevate neko energijo in vaše bistvo. Mi bomo seveda v avgustu oziroma v januarju v Mariboru dobili cel kup zelo koristnih in zelo uporabnih informacij, predvsem s tem namenom, da vas bom takrat peljal skozi strukturo tega jezika, da ga boste slišali in videli. Ker ene vzorce lahko, da že zdaj sami uporabljate, sami jih ne mogoče tako pravilno. Ker ti moja trditev je, da ste vsi vi že zdaj hipnotizerji, edino, niste se še naučili, kako to uporabljati na nek prav, strukturiran način in včasih delate mogoče take napake, ki so za nekoga celo škodljive. In recimo danes boste dostkrat tudi slišali, ko govorijo drugi o sebi, ko govorijo o svoji izkušnji, govorijo drugi o sebi. Ne? Ko vam bojo rekli, ja, Živjo, kako si kaj, boste prišli z nekom, ne, boste rekli, Živjo, kako si kaj, in ta oseba bo rekla, joj, veš, danes pa imam tak čuden dan, veš, to je tisto, ko vstaneš zjutraj, ko te boli glava, ko se ti nič ne da in si v popolnem bedu, ne, in tako bo ta oseba nadaljevala in vam govorila, vi boste poslušali, in ko govori, ti si, se bo zgodilo, da po 15 minutah boste rekli, se res sem tu ne boli glava, kar pa je danes čudnega, ne? In se ne boste zavedali, da v resnici vas ta druga oseba nehote hipnotizira, vam daje sugestije. Mi danes, recimo, na ta primer jaz dostka dam na moji delavnici mojster praktik, to je pač praktik, mojster in coach, to so te tri stopne NLP-ja, ki jih učim, je v bistvu naloga študentov, da grejo in modelirajo uspešne ljudi, to pomeni, da modelirajo uspeh in imajo predstavitev z tega, in hkrati, da modelirajo neuspeh, kar pomeni, da grejo na tromostovje in tam na tromostovju poiščejo brezdomce, pa vas sicer ni obvezan, tisti, ko hočejo to naredijo, in modelirajo, kaj ti ljudje počnejo, da so tam, kaj so zdaj, kaj ti ljudje počnejo, da jih je pripeljalo do tega, do te situacije. No, in takrat je bil en starejši moški, ki je razlahal, da ko je bil še najstnik, mislim, da je bil takrat star 17 let, moj oče skozi ponavljal, če se ne boš učil, boš klošar. Ne? Ali pa, ker je prav ponorel, je rekel, ti si čisto navaden klošar. In oče mu je to govoril zato, ker je hotel za svega sina dobro. Mislim, on ga je imel rad. On je želel, da bi se on učil. On ni hotel, da bi on končal na ulici. Danes, 30 let kasneje, 40 let, ne vemo točno, je ta sin njegov dejansko to ostal. On je zdaj tam brezdomc in z vsem spoštovanjem, ker so zelo fajni ljudje in mi se dosti naučimo od njih vsako leto znova in ne bom z vsega delil, ker vedno znova se kaj naučimo, predvsem z vidika tega, kako moram razmišljati, da ostanem ali pa postanem del te skupine. In da povem, da večina teh ljudi in tukaj spet posprašujem, ne, ker nismo vseh niti anketirali, intervjuvali, večina teh ljudi v resnici razlaga, da je krivda za stanje, katerem so nekje zunaj njih, da niso oni odgovorni za to stanje. Potem
Zato vas bom prosil, da paste, kako vi že zdaj uporabljate hipnozo, ker ste že zdaj hipnotizerji. Vi boste ogromno stvari ozavestili avgusta oziroma januarja v Mariboru, odvisno, kaj vam bo bolj ustrezalo. V avgustu mi smo skupaj 22, 23, 24, 25 popoldne, pozno v noč, potem petek, sobota, cel dan. Tako da, če boste takrat z nami, seveda, boste videli, da boste ozavestili vse te stvari, ki jih počnete, in jih seveda odpravili. Potem, jaz z vami, ma to ne velja samo za to hipnozo na splošno življenju, če je nekdo bil že na Mount Everestu, če je nekdo bil na Triglavu, boste se najlažje naučili od njega, kako prijeti na Mount Everest, brez da delate napake. Vi lahko greste zdaj in kupite, jaz sem kupil preko 100 knjih o hipnozi in jih imam in jih gledam in berem in pobiram stvari iz njih, še vedno se učim. In recimo, vi lahko greste zdaj in naredite isto. Vi lahko greste zdaj in vse to razne stvari iz zgoščenke pogledate. Ma, ko vam nekdo pokaže, ko vam nekdo dejansko tehniko razloži, odgovori na vaše vprašanje, a vam da spodbudo, jo vi naredite, je to popolnoma drugače, kot če v bistvu naredite teoretično. Tudi zaradi tega mi nimamo danes, ko se učimo voziti avto, mi nimamo danes teorije in tudi prakse, tako da nas da sam preberete. Vi danes rabite se vse v avto in voziti, da vas nekdo zraven gleda, spodbuja, da vam pokaže, majhne drobne trike in pohitri možnost, da boste naredili, da ne boste naredili napake. Še vedno lahko naredite napako, vendar vi veste, da je hitrost učenja, če vam nekdo drug nekaj pokaže, bistveno krajša. Tako da jaz vas tukaj vabim, da dobite, če vas to zanima, mentorja, nekoga, ki ga boste lahko vprašali, nekoga, ki ga boste lahko modelirali in seveda teh mentorjev lahko imate cel kup, meni je sem to važno, tiste, ki vas to zanima, da boste prišli avgusta, januarja, polni nekih vprašanj, kajti mi bomo takrat seveda na ta vprašanja odgovarjali. Šesti nasvet, šesta skrivnost, ki ljudje dostikrat pozabijo, je ta, da pozabijo, da ljudje vam bodo že na pladnu prinesli rešitve. Vi jih rabite poslušati, opazovati in iz tega, kar boste dobili čudo. Vam bo ljudje lahko tolikokrat povedali že rešitev, ki jo sami ne slišijo, ne vidijo. Mogoče včasih, ko bojo povedali nekaj na glas, jim bo še njim zelo čudno, smešno, neumno, kako sploh lahko tako razmišljajo. Jaz vas bom spodbujal, da že takrat, ko se vidimo avgusta ali pa januarja, da boste dejansko vi tisti, ki boste dajali možnosti, načine in seveda ideje na podlagi tega, kar slišite in vidite. In kaj so stvari, ki jih boste poslušali? Poslušali boste, kdaj ljudje govorijo o kakšnem omejujočem prepričanju. Kdaj ljudje dejansko ponavljajo nek vzorec. Kdaj ljudje, ko govorijo o nečemu, spremenijo ton, ritem, glasu. In s temi stvarmi boste dobili cel kup materijala, gradiva, na katerem lahko potem delate in izvajate vaše hipnoze. To pomeni za hipnotizerja, za nekoga, ki izvaja hipnoze, ali pa tudi za prodajalca, ali pa tudi za vodjo, ali pa tudi za učitelja, kajti to so vse poklici, kjer je hipnoza in samo hipnoza blazno uporablja, je zelo pomembno, da zna dobro poslušati in dobro opazovati. Kajti če hočete vi najti in premakniti sodelavca, če hočete vi stranki pomagati in res rešiti ta izziv in problem, ki ga ima, če recimo ima nek govor in se ne more odločiti za ta vaš produkt in storitev in vi res verjamete, da bi ta storitev in produkt koristila, potem seveda, vi brez tega, da boste dobro pozvali, dobro poslušali, ne morate jih pomagati. In zato vas bom res vabil, spodbujal, da boste fokusirani ne na sebe, da ne boste v svojih glavah govorili, kaj ne zdaj rečem, kaj ne zdaj vprašam, temveč, da boste dali fokus navzven in bili celoti tam in to uporabili. Mi temu rečemo utilization oziroma utilizacija, vendar mi, ko bomo delali, se bomo naučili tako in tako več različnih vej teh hipnoz. Če kdo pozna NLP praktik, ali pa to celo naredil, pa NLP mojster praktik, vi veste, da na teh seminarjih se je hipnoza obvezna. To pomeni, jaz, ko učim NLP na podlagi te Bendlerjeve šole, Richard Bendler je moj mentor in jaz sem po njemu asistent 27 leto že,
v bistvu zahteva od nas, da to damo kot del študija. In ne morete pri njemu končati NLP praktika, če niste že nekaj o hipnozi slišali in kasneje tudi na mojstru to poglobili oziroma dodali. In mi, ko bomo gledali na tem praktiku hipnoza, ki je to ta seminar, o katerem govorim cel čas avgusta, bomo ne samo spoznali ta model, ki ste ga Richard Bender in John Grinder, ko sta ustanavljali NLP, to je ta Miltonov model jezika, to, kar učimo NLP, ne bomo samo to spoznali, mi bomo še v širino. Mi bomo pogledali, kaj je Milton Erickson počel skozi oči drugih njegovih učencev. To pomeni, recimo, eden izmed njegovih učencev, kar sem tudi jaz po njemu študiral, je recimo Jeffrey Zeig. Jeffrey Zeig je v bistvu predsednik fundacije Miltona Ericksona v ZDA in recimo njegov način, kako uporabljati hipnozo, se bomo naučili in tudi neke tehnik, ki jih dejansko boste videli, da jih težko najdete. Potem bomo spoznali in odkrili recimo Elmana. Ne vem, če kdo pozna v bistvu Paul McKenna. Paul McKenna je moj mentor tudi, ker sem pri njemu že tudi asistent več let. In bomo pogledali, kako recimo Paul McKenna dela in tudi ostale stvari, tako da za nas bo zanimivo in koristno, da gremo v širino, modeliramo to odličnost in čisto pri vseh teh hipnotizerjih boste videli, kaj recimo ti ljudje počnejo in seveda na kakšen način hipnotizirajo. Modelirali bomo in si dejansko pogledali, kaj počne Darren Brown, tiste, ki poznate Darrena Browna, jaz sem ga hotel povabiti v Slovenijo in zdaj se še zmeraj malo pogovarjamo, kako bomo to uspeljali, ali ne bo to uspelo ali ne, vendar on je en dost zanimiv hipnotizer in če veste, je edini, ki mu je uspelo napovedati, kako bo zadetek loterije, edino takrat svečka ni kupil, ne njegovo škodo, no, in zanimiv človek in tako da mi vsi bomo povedali, kaj on počne in si bomo malo secirali njegove hipnoze in ena izmed njegovih hipnoz. Samo da boste imeli občutek, kako močna je ta stvar in kaj lahko naredite spet za neko korist in dobrobit človeka in sočloveka. Zdaj, eni boste prišli v avgustu ali pa januarju zato, da boste dobili denar, mislim, to je, ljudje hočejo prideti, jaz bom poslal hipnotizerka, hipnotizer, zato, da bom potem služil ogromno denarja. In seveda, če boste dobri v temu, kar boste počeli, je to lahko logična posledica. Jaz pa vas hočem samo toliko opozoriti, da boste videli, da ko boste končali takrat delavnico avgusta oziroma januarja, da ko boste to delavnico naredili, boste videli, da vas potem čaka še kar neke vaje, da boste postali dobri, suvereni, da boste rabili prakticirati, vaditi. Mi se bomo tudi dogovorili, da boste med sabo se dobili potem in med sabo vadili. Eni grejo takoj v akcije, jaz vzmem svet, takoj spodbuje, da to naredite. Vendar, dejte razmišljati o temu, kako lahko ljudem pomagate, da ne date v vaš fokus v posledico, temveč v vzrok. In vzrok je seveda, denar pride takrat, ko boste pomagali res velikemu številu ljudi. Zato vas moje povabilo bo to, pomagajte čim več ljudem. Razmišljate temu, a grem zato, da bom nekomu pomagal, naredil spremembo in tako dalje. Mislim, razlog, zakaj jaz to počnem in zakaj sem tako zaljubljen to hipnozo, je to, da sem v bistvu, jaz verjamem prosto hipnozo, sam sebi največ pomagal, pa ogromno pomagal, da mi je to meni tako koristil, da ne moram reči, kako bi rad to delil z vami. In jaz vem, da sem leta vsak večer poslušal te hipnotične zgoščenke in jaz danes čutim neverjeten mir, danes čutim neverjetno sproščenost. Mislim, moj notranji svet, ki sem ga najbrž toliko let prej malo peckal, ne, z raznimi in mediji, novicami, izkušnjami in tako dalje, sem ga s hipnozo in samo hipnozo tako lepo prečistil, da je biti pri meni, v mojem notranjem svetu zdaj bistveno lepše in jaz bi to rad vam dal, vam rad ponudil. Potem je fajn, da imate radi ljudi, radi vaše stranke, jaz to skozi poudarjam, da pošljete tem vašim ljudem, tem vašim strankam neko pozitivno energijo, da boste imeli pričakovanje, da bojo oni naredili spremembo. Boste videli, dosti se bo točno to pričakovanje potem tudi resnično. Vaša pričakovanja,
vaš odnos na nezavednem bo naredil lahko pri njih fantastično spremembo. Verjetno vi poznate raziskavo, ki so jo naredili. Kaj so naredili? Učiteljem so dali naključno izbrane otroke in so jim rekli, da so to zelo pametni, zelo inteligentni ljudje. In so rekli, ne delajo s tem razredom drugače. In ti učitelji so dejansko v nekaj letih dvignili nivo, da ta razred je bil res najboljši, vendar kasneje izvedeli, da so to bili poprečni, navadni otroci. Torej, da ni bilo nekih istopajočih biserov IQ-ja, oziroma inteligenčnega kvocienta. In zelo podobno so naredili tudi s podganami. Da se teh raziskav, ki je zdaj razlagan, je dosti različnih in so dali recimo nekaterim ljudem, tem raziskovalcem, da so nekaj, evo, to so genetsko spremenjene podgane, ki se bodo bistveno hitreje naučile, kako nekaj narediti. In dejansko so se hitreje naučile, zato ker so bila pričakovanja teh ljudi, da se bodo hitreje naučile in so se tudi tako vedli do njih, da so se potem hitreje naučile. In pričakovanje hipnotizerja, da bo klient naredil spremembo, ljubezen, iskrena, da boste hoteli te sebi pomagati, bo doskrat naredila spremembo. Ker vi na koncu ne veste, kaj se bo zgodilo. Mi si bomo malo povedali s hipnozo, takrat v avgustu in januarju, malo skozi zgodovino, prav ne hitro, kaj bi rad, da vidite malo, kako so sploh začeli to početi in počenjati. In takrat, ko je Mesmer, eden izmed prvih takih starih očetov hipnoze, razlagal, kako je delal ta tako imenovan živalski magnetizem, ko je imel te magnete in drgnil po ljudeh, takrat v resnici ni vedel, kaj je tisto naredilo, kaj je naredilo spremembo, ali so bile njihove besede, ali je bila njihova roka, karkoli, nekaj je naredilo spremembo, da je oseba, ki je prej ni videla, kar nekaj videla, ne vem, če se vidi njihov film. In ideja, ki jo hočem tukaj dati za vas, je ta, da ko boste imeli radi stranke, boste pričakovali, da se bo zgodila sprememba, se bo sprememba lahko zredi vašega pričakovanja bistveno prej zgodila. Tukaj je zelo pomembno, da imate to v mislih. Kajti, če vi pričakujete od otrok, da bo se nekaj zgodilo, se boste drugače do njih vedli. Če pričakujete od partnerja, da se bo nekaj zgodilo, se boste drugače do partnerja vedli. Na nezavednem. Če imate neka pričakovanja, ki niso tako prijetna, in potem se vam res uresničijo, nikoli ne veste, ali ste vi z vašim vedenjem to sprožili, ali dejansko to bilo naravni proces, da bi se moral tako zgoditi. In tukaj govorimo o nečemu. Ta pot ni enostavna. Mislim, to, da boste postali odlični hipnotizerji, bo zelo zahtevalo, da se boste trudili, vadili, delali. Jaz vam ne prodajam nekaj, da boste zdaj kar nekaj dve čarobno formulo, palčko dobili. Vi boste dobili gradivo, materiale, vse hipnoze, ki jih bomo delali takrat in jih boste vi izvali in govorili, lahko snemate. V bistvu moj glas in moje izvajanje ne morete ali ne smete. Lahko pa sami sebe snemate in ko se snemate, delate kolekcijo, zbirko vaših hipnoz. Jaz vam povedam, da sem na začetku sam snemal sebe na tako primitivne naprave, da danes vaši telefoni so neprimerno boljša naprava za snemanje in vi potem imate že glasbeno podlago, ki se bo vrtela. Jaz sem vam tudi pokazal, kakšno glasbo rabite med avtorsko. Recimo, ful zanimiva stvar se je zgodila. Mi imamo eno tako luškano skupino na tej online šoli, mojster manifestacije in ko smo imeli mi tisto uvodno srečanje skupaj v živo, sem jaz z njimi naredil tako meditacijo zaključno. Mi smo v bistvu tam online se dobili, ker to je šola poteka online, se dobivamo online, imamo tako lepo zaprto Facebook skupino in jaz moram reči, da tako neskončno uživam, ko sem del neke nove virtualne mastermind skupine, tudi zaradi tega, ker sem dosti leteč v zadnjem času in prav za tako fizično skupino, mi je zmanjkalo malo časa v tem obdobju in jaz takrat uživam v teh debatah in vse. No in mi smo naredili tako meditacijo, vizualizacijo na koncu in ker smo to delali in potem se avtomatično ta posnetek da na YouTube, seveda v zaprti skupini se potem tudi deli našim študentom in tako, nam je YouTube rekel, da to glasbo, ki sem jaz uporabljal, ker to je pač ena glasba, ki jo imam in sem jo kupil, sem ni avtorska glasba in je avtomatično to onemogočil ta posnetek. In jaz vam dal seveda tudi načine in možnosti, kako lahko dobite avtorsko glasbo, ker to bo dosti pomembno še posebej za tiste, ki hočete iti s temi posnetki v svet. In celo, zdaj, ki poslušam te moje študente, sem odkril eno hipnotizerko, naravni talent in sem jaz spadil v trans, ker sem poslušal Sončni vzhod v na posnetku, ki ga morajo tim študenti pokazati. Tako da ja,
Tukaj imam seveda zvedo. Rili sem rekel za vas in jaz vas bom prosil, da če ste tako prijazni z mano, da delite ta link, pardon, da delite, da date neko povratno informacijo na Facebooku, na naši strani Mastermind Akademiji strani in napišite malo, kako vam je bilo, lahko kar zraven tega, kakšno še vaše tisi, pa tako, in vam bomo z veseljem to podarili, oziroma vam bom podaril te zgoščenke, seveda s hvaležnostjo in veseljem, da boste uporabljali. Tako da zahvalo, ker ste tako prijazni z mano, da bom to podaril. Z veseljem začnite. Če ste danes v tem klicu, ste z nekim namenom. In jaz vem, da razlog, zakaj ste zdaj tukaj, sploh ni rahlo razlog, zakaj ste vi tukaj. Vi danes ne veste, kam konkretno vas bojo odločitve, ki jih danes sprejemate, pripeljali v prihodnosti. Vi boste lahko v prihodnosti za nazaj z hvaležnostjo gledali na to dobro odločitev, da ste se odločili in naredili ta odličen seminar, ki mu jaz res verjamem, da ta seminar je odličen. V avgustu oziroma januarju v Mariboru. Tako da, za tiste, ki imate možnost, bom jaz zelo, zelo vesel, da sem spet nazaj z vami. Jaz bom seveda vam dal eno posebno ugodno. Mi bomo zdaj, v bistvu imamo še nekaj prostih mest za Ljubljano in neverjetno, koliko imamo že udeležencev za Maribor, tako da smo zelo veseli, da se obe skupini bolj ali manj polnijo in bomo počasi zaprli. Zdaj, jaz, če imate možnost, da pridete, jaz bom zelo, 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 zelo hvaležen in seveda pridite z enim namenom, da vaše življenje naredite drugačno, čarobno. In jaz tukaj vas poznam kar nekaj, ki ste že bili in eni, ki boste še prišli. In tisti, ki se boste prijavljeni, 7 dni, potem, ko vidite ta posnetek, ni važno, da ga gledate, 7 dni, ker zdaj vas vidimo, da ga gledate ali pa ne, ker vas imamo v evidenci, dobite poseben, zdaj, cena je taka, kako je, vidite na internetu, če greste na našo spletno stran, 10% popust. Pravno, 10% popusta, poglejte, kakšna je cena uradna na strani, če imate kakšne druge akcije, ki ste jih že prej dobili, ali pa se ne še števajo, in izkoristite tisto varianto, ki je za vas najbolj ugodna, ma, to je zdaj dam, to ne, če se prijavite, izpolnite prijavnico, greste na stran, 7 dni časa imate. Lahko se že danes prijavite in napišite seveda, da zdaj iščete načine, kako boste to seveda pokrili in jaz seveda si želim, da boste prišli, dobite en fantastičen ameriški certifikat, jaz bom z vami in dobite cel kup posnetkov, tisti, ki se snemajo, dobijo po na koncu 10, 15, še več posnetkov lastnih, in si to lahko vrtijo kadarkoli in energija je pa fenomenalna. Jaz vam povem, se spomnim, da sem imel enega direktorja, enega večja podjetja, ki mi je rekel, da je 2 meseca letel, da sem tako energijo imel po tej delavnici in jaz tudi sem tak, jaz pridem v to delavnico in sem v tistem transu, tistih 6 dni, ko smo skupaj in to je zame tako lep občutek. Jaz sem trans junkie namreč, ker recimo vedno si želim in ko je kakšna možnost, da se javim za kakšnega prostovoljca, jaz rečem, ja, ali bi šel kdo od hipnoza, imam novo tehniko za probati, evo mene, grem jaz. In to mi pomaga za to, da potem tudi različne stile stestiram. Ja, v bistvu, Tanja sprašuje, zdaj imam nekaj vprašanj. Ja, nadgradnja, Mirjam, ja, mojster praktik hipnoze prihaja, predvidoma v februarju 2017, tukaj je zdaj nekako cilj zastavljen, hvala za to vprašanje, Mirjam, to bo nadgradnja z tiste, ki ste zaključili. Na NLP praktiko in mojstru praktika dvomim, da se to naučite, ker v resnici tu se učimo nekaj podobnih stvari, kar se učite na NLP-ju in dosti različnih stvari. Zdaj, recimo Elmana na NLP-ju ni, ali pa recimo te tehnike, ki sem vam prej rekel, ki jih je imel Erikson, ki jih je dal preko svojih učencev, recimo jaz, ki sem se učil od Stevena Gilgena, ali pa od Zajga in ostalih njegovih učencev, ki so dejansko nasprotniki NLP-ja, tako da v resnici boste slišali zelo, zelo široko paleto in neko širino, tako da boste šli bistveno širino. Zdaj, kaj pa boste ponavljali, tisti, ki ste že slišali to NLP-je, vam bo koristilo, ker to utrjujete. Zdaj, jaz, recimo, ko sem asistent pri Benderju, vsako leto
ne, ne le pa praktik dvakrat ali pa trikrat, to meni trikrat slišim praktika znova. In Bendler recimo, ne, če veste, ne dovolijo, da se da zapiske, to meni tiste, ki ste v prvi vrstah, jih slišal, če imajo kakšno knjigo ali pa priročnik, da se ki piše. No. Jaz pa v zadnji vrsti kot asistent imam tako majhno beležnico in potem, aha, le kako dobro to naredil, pa le kako dobro to uporabil, tako pa lahko jaz tudi spremenim, pa to lahko jaz dopolnim in tako dalje. In prednost tega, ne, to smo se zdaj pogovarjali danes, ko sem imeli eno srečanje zjutraj, prednost tega, da smo mi online, to, ko imam to online skupino, zdaj, mojster manifestacije je to, da ti moji študente zdaj poslušajo, ko dobijo video, pa audio, oni me poslušajo v video tu, pa v audio tu, v avtu, in jih sem zdaj dobil, kako zanimivo, ena gospa napisala iz Maribora, da je nekaj, da je nekaj poslušala, recimo v video, pa nekaj ni bilo jasno, pa je še v avtu poslušala, ker dobijo tudi audio za v avtu, dobite to, in vi lahko to večkrat slište, ker to je vedno koristno, če imate vi neko dobro stvar, vi ponavljate, ker neko dobro glasbeno komad, a neko slište enkrat, ja, hočete petkrat slišati, ker potem seveda dobite bistvo tega, pa slište vedno drugače, ker se vi spreminjate. Dobro knjigo je večkrat dobro prebrati, zato ker ste vi drugačni in se vi spremenite. Ja, online skupino, če bomo imeli kaj online skupin. Ne? Ana Marija, zdaj online skupina je štartala, če bi hotela se nam podružiti, da sem hoče lahko stisne k tej skupinici, ki zdaj laufa, ker to je res taka pozitivna. Đurđa je naša glavna motivatorka, ki je njih komentirala tako je za tavo. In da sem hoče lahko stisnem in da bi se dobili, ker zdaj smo že mi na drugem modulu, drugem tednu, imamo 18 tednov in smo skupaj povezani. Jaz sem tako fasciniran, vem, da če ravno malo motivacije, gremo v našo online skupino, ko prebiram, kaj vse počnejo eni in eni še ne toliko, ki jih bom zdaj mogel malo potelefonirati, jih se hecam ali zdaj izbuditi. Ja, Valerija me sprašuje, zdaj, kaj končal nekje drugi je, in niste imeli hipnoze in samo hipnoze na NLP-ju. Jaz, zdaj, če imate možnost, da prijete, prijete zdaj, ko boste slišali prvič, mogoče nek drugi način predajanja snovi. In jaz recimo, ko učim NLP, jaz sem slišal toliko različnih trenerjev, ker sem hotel gotoviti, kaj mi ni všeč pri nekaterih in da tega ne bi počel več. In kaj mi je všeč. In tudi danes včasih grem na kakšno predavanje, pa kakšno predstavitev, jaz se vsedem noter in si mislim, o, mama mija, kaj jaz tukaj delam? No, in potem, in potem si mislim, ok, dej, Aleksandar, postav se malo drugi klubok, si dej hor, dej reči, izkoristi ta trenutek in časih, pa kaj ustvarjam odzadi, si pišem kakšne ideje in časih, tudi kaj se naučim, boste videli. Torej, jaz seveda, verjam, če imate možnost, prijte, ko bo res dobro in da se pustimo noter in odlična kombinacija je tukaj. Živjo, Valerija, lep pozdrav, Štore. In Đurđa, ti si naša motivatorka. Ja, mi imamo Đurđa, ki jaz sem že nekako krstil, ne, da je motivatorka naša in ona ima posebno poslanstvo in je poznata ima taka pozitivna energija, tako da kaj znam, je zapisal. Zdaj, recimo, je šla in naša skupina tudi delila, kako napisati knjigo in je zelo lepo. Ja. Tako da ja, apsolutno, mislim, jaz svetujem, mislim, tiste, ki niste meni na NLP-ju, ker mi zelo preseneča in fajn, da dejansko ta znanja hipnoze in samo hipnoze dodate v svoj repertoar, tudi zase, ne samo za druge, da boste delali z drugimi, ker je to zelo koristno in tiste, ko že imate, sem vam že rekel, prvič slišali, boste lahko kakšno stvar, ki je podobna, sem nikoli ni podobna, ker jaz vem, da jo povem drugače, da drugače doživljam. In tudi recimo, ko gleda mojega mentorja Bendlerja in Paula McKenna, ker letos, ko sem bil asistent, sem bil na njegovi delavnici asistent, ki se imenuje Secrets of Hypnosis, to je bila delavnica v Londonu, mislim, da je 300, 250, ne vem, če kaj je zbil, tukaj je bilo, ne pa in domačino iz Slovenije. In vam povem, da hipnoza je tako vedno drugačna, ker tudi prihajajo drugi klijenti, ki se javljajo za prostovoljce. In potem vedno vidim, ko nekdo dela z nekom in kakšno vprašanje postavlja. Ker recimo, vprašanje so dobra zadeva, dober ključ do rešitve je, že v štartu postavljate dobra vprašanja. Dobra vprašanja bojo klientov razjasnjeni prvič to zadevo in potem, ki boste rekli na zapre oči, bodo dejansko šli v neko spremenjeno stanje. Mislim, tukaj vas bi rad opozoril, da hipnoza in samo hipnoza samo po sebi nista enaka spanju. Ko ljudje veskrat imajo občutek, da rabijo prav spat in smrčal. Temveč vi rabite
se zavedati, da hipnoza je samo hipnoza, vi slišite. In vi slišite na tak način, da dejansko niste mrtvi, ne, tako kot so ljudje na žalah. Torej, ne mi pričakovati za avgusta, tisti, ki prijete v Ljubljano, pa januarja, ki prijete v Maribor, da boste v stanju, ko nič ne slišite, nič ne vidite, ker to ni hipnotično stanje, prav? Tako da ja, Đorđe, ti si res, ne, mislim, da ja, drugim komplimentama. Namen tega je to iskreno, no, da si pomagamo in spodbujamo. Tukaj jaz vedno kdaj radim kakšno spodbuda in tudi meni je korisno, da mi to daj reče kakšne stvari. In tudi jaz imam coacha in mentorja in recimo, ko grem v London kot asistent, mi vedno predavamo, tako da jaz predavam. Vsako leto v Londonu, recimo v maja, pa avgusta, pardon, oktobra, predavam, ne, in meni je vedno koristilo, da vidim neko zrcalo. In tudi tam boste videli, ko boste dali hipnoza avgusta oziroma januarja v Ljubljani, v Mariboru, boste videli, da vam bodo ljudje dali povratne informacije, vsake jutro bo pa prehitro, pa prepočas, pa in vam bo rekel, kako dobro je, da nekaj počnete na tak način in tako dalje. Tako da jaz seveda si želim od vas, da boste, ko boste poslušali te povratne informacije, vzeli vedno te z rezerve in hkrati upoštevali. Če vam 10 ljudi reče, da ne vem, nek vzorc ponavljate, tako da je fajn, da slišite, da začnete se izboljšati. Ker najslabši je tisti mentor ali pa nekdo, ki vam bo sam hvalil, bo rekel, oj, super, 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 na koncu vi pa hočete nekoga, ki vam iskreno pove, kaj bi rabi za popraviti pa izboljšati. Tako da ja, jaz sem vam rekel, 7 dni imamo časa, ne, štedemo zdaj, od tega trenutka naprej, zdaj, če zdaj gledate in ste v živo, je 28. zadnji rok, če boste gledali čez en dan, bo 29. če boste gledali, kadarkoli boste ta posnetek gledali, 7 dni časa imate, jaz si res želim, da izkoristite to priložnost, ko to je zdaj zadnja priložnost in skupinica je Ljuškana, ker poznam ljudi, ki so že z nami in jih imamo iz vseh vetrov, iz Južne Primorske, iz Severne Primorske, iz Zasavja, ne vem točno s kje. Barbara, če je možno, apsolutno, apsolutno. V hipnozi lahko greste v stanja, v preteklosti in dobite kakšne podatke iz dokumentov ali pa kakšne stvari in boste imeli primere, ko je nekdo najdel, ne vem, prstan iz, ki je zgubil pred 15 leti, ki ve, kdaj je obdržil in tako dalje. Tukaj se morate zavedati več zadev. Prvič, da vi ene stvari zanalašč pozabite. Kar pomeni, da vaš nezavedni um tako deluje, da vem se je lahko marsikaj zgodilo v vaši preteklosti in kakšne stvari sploh ne veste in je bolj, da ste jih pozabili. In zato neko kopanje po preteklosti mi v resnici se sploh ne gremo. Recimo, če boste imeli kakšne strahove, recimo smo ena fanta, ki se bavlja pred 2 leti in smo to odpravili, recimo lani smo imeli eno gospo, ki je bila na hipnoze in je 34 let kadila in nekaj več in tako. To je neke konkretne case za prihodnost bomo videli. Zdaj, zato, da veste vi neko regresijo, veste neko preteklost, veste nek določen moment, je včasih tako naredno, da vaše nezavedno zanalašč nekaj pozabi, da se vi z nekim namenom tega ne spomnite. In včasih odpiranje nekih lukenj za nazaj je dosti tega ne zadeva. Če pa to neka stvar, ki nima vrednosti, pa tako se lahko doskrat spomnite. Recimo, doskrat uporabljajo v policiji to, ne, da dajo osebo neko spremenjeno stanje, neko stanje, ko je um bolj izostren, in takrat vi seveda lahko nek podatek prikličete ven. Pa ste nekaj, zdaj recimo, dajte si predstavljati, da ste šli vi mimo vhoda in na vhodu je en plakat in tam nekaj piše. Če ste vi gledali na telefon, ne, imate telefon v rokah, če bom najspel telefon v rokah, evo, imate telefon v rokah, ne, in greste mimo vrat in brskate, gledate telefon, ne na vrata, vi nimate kaj v tem hipnotičnem stanju priklicati, ker vi niti vaše nezavedno ni videlo tega. Če pa vi ste gledali v vrata, tudi če niste zavedno bili tam pozorni, ste bili v vaših glavah, vaše nezavedno to registriralo in potencijalno, ne nujno, lahko seveda prikličite neke stvari iz preteklosti. Jaz zoskar ta brskanja po preteklosti in te regresije, jaz uporabljam bolj z namenom, da poglobim trans, ni pa, recimo, to, kar jaz učim, ni pa to naš primarni fokus. Naš fokus je sedanjost in prihodnost. Optimizacija uma. To, kar delamo mi v resnici MLP, je optimiziranje uma in tudi to bo naš namen tukaj, da optimiziramo vaše delovanje uma. Je pa res to, kar sem zdaj, če tako dolgo odgovarjal, Barbara, se pravičujem, ja,
vi lahko se spomnite. Zdaj govorim lahko, ker ni nujno, mrsi česa. Podoživite mrsi kaj. Pogledate mrsi kaj. Doskrat se zgodi in zdaj malo spet sprašujem, da nekdo prije na kakšno terapijo in brska nekaj strašno po tej svoji preteklosti in dobi kakšno stvar, ki je sploh takrat ni imel. In enkrat se mi je zgodilo, to še povem to zgodbico, ki mi je taka simpatična. Ja, podatek, da razumem. Ja. No, ena zgodbica fantastična, mislim tako, da vam povem kot idejo. No. Pred leti sem bil, mislim, da bilo 20, to je bilo že kar nekaj, 6 let nazaj, sem bil v Londonu. In končal me na super delavnico. In takrat me en gospod povabi, rekel, Aleksander, ti si celebrity, you are celebrity, ne reče. Takrat sem že imel te knjige napisane, ki sem razlagal in sem že predaval in tako. In je rekel, jaz te povabim nekaj. In me povabil v en center, ne bom povedal točno, kjer je center, pač nek religiozni center. No? In tam so imeli neke terapije brezplačne, ena ura pa pol brezplačne terapije. In večinova so delje regresije. Jaz sem šel tja, ko so ti pač prodali ne vem koliko knjih in me zanimalo, kaj so oni naredili. Tudi sem šel z nekim drugim namenom, da zvem in so mi dali tisto seanso za ston. No in takrat me vprašajo, se spomni kaj iz preteklosti, da bi rabo razčistiti. In jaz sem prišel vsa naspedjena, poh energije, ravno sem okončali neko delavnico in potem on mi sprašuje temo. Jaz nisem se nekaj tazne spomnil, da bi jih imel, ker sem toliko stvari že vse ne, razčistil, pa ne, nisem se spomnil. No in takrat pa reče, ja, ker sem imel star 15 let, sem imel en motor, ne vem, če se spomnil, kdo to so bil nekaj taki ATX-i, motori od Tomosa, ne vem, če še obstajajo tako. No in sem imel taki bel ATX, no in jaz, ker sem pač šel enkrat domov in nisem odločil in če rade, in mogoče sem kakšno stvar pokušal, nekakšno substanco, on bi se rekel, kad prihajam nekaj vidim rodnega okoliša, mogoče, tu smo za to. No in jaz sem vozil s tistim motorjem in rem tako desno po zidu, to se tako zelo malo nahno proti zidu, ne. In podar sem z desno nogo po zidu, ne. In takrat je šel, pač hlače so šle, pa koža, pa vse živo šlo, ne, na kri je bilo in to še šlo pod bolnico, malo, nečki hujda ni bilo, ne. Starši seveda niso bili nadušeni nad načinom vožnje, nad vsem, kar se je zgodilo. In tudi jaz nisem bil nadušen, bolelo mi je. No in takrat sva mi dva obujala ta dogodek v eno uro. Ne, eno uro. Kaj bilo prej, kaj bilo kasneje, koliko krvi je špricala, ni bila, dlake, bolelo. In jaz verjamem, ker je bil tako tečen, da sem si kaj zmislil in dodal, da zdaj, ko pomislim ta dogodek, se sam pod, od strano, mi je slabši, kot je bil pred tem, ko sem začel brskati. Zato jaz tukaj vsem dajem malo opozorila, paste, kaj delate po vaši preteklosti, ko boste kaj dodali in potem boste imeli slabše kot doba. Preteklost, najboljša stvar preteklosti je ta, da je ni več, da ste zdaj mirni in srečni. Zdaj, Barba, vem, da govorimo po onem o drugih zadevah, kar vi sprašujete, ne? Sam hočem vam dati ta poudarek. Lahko dobite. Ja, fajn. A je še kakšno vprašanje, ker ste dost bili pridni? Wow, 72, da ste še zdaj uživo z nami. Jaz potem bi počasi zaključeval. Rekel sem vam, 7-dnevna akcija, to mi, ko zdaj, ko vidite to, akcija drži 7 dni, pogledajte uradno ceno, ki jo imate na spletni strani, v tej ceni je ameriški certifikat. Lahko imate tudi plačilo na obroke, mi seveda želimo, da je ta zadeva poravnana pred začetkom. Tisti, ki imate NLB kartice, ki imamo neko pogodbo z NLB, Novo Ljubljansko banko, imate možnost, da dobite 12 obrokov. Sem tukaj na tedni naša strani in nekaj klikam na nekaj kamniti, da boste to vse uredili. Jaz seveda si želim, da boste z nami, da se boste naučili te fantastične vsebine, da se boste imeli fajn, da boste nekaj nadgradili, neko svoje znanje dobili. In seveda pohitite, izkoristite možnost in seveda pridite čim prej. Zdaj, ko bomo šli na obroke, v bistvu bo bistveno lažje, če začnete čim prej, kaj ti preden začnete, preden prijete razred, rabijo biti suti obroki poravnani. Tako da čim prej začnete in jaz vam seveda hvaležem, da prijete, da ste z nami, da se boste učili. Certifikat vam popiše sam dr. Richard Bender iz Amerike, ki je ta certifikat. Za tiste, ki bi se šli daj tudi nadejati, ali pa bi radi imeli nek tak mednarodno priznanje, je to lahko odlična zadeva. Tudi jaz sem vam hvaležen. Sem vesel, da ste bili z mano, sem vesel, da ste me poslušali. Tisti, ki ste me zdaj dvihali roke, napišite mi vprašanja, ker ti bom zelo vesel, če mi boste kaj vprašali še. In če ni vprašanj, bom začel počasi pozdravljati.
Preživite en lep, čaroben dan, še naprej, večer, jutro, kadarkoli že to gledate. Meni je bil čast biti z vami, mi je bilo lepo se učiti z vami in upam, da ste dobili vse eno koristno zadevo, koristno informacijo. Tisti, ki imate željo drugim pomagati, v bistvu brez hipnoze. Jaz se danes ne predstavljam nekoga, ki dela neke treninge in tehnike. Mislim, NLP, a brez hipnoze jaz se ne predstavljam. Mislim, Bender zahteva, to od nas, da se standov zahteva, da ko naredimo tehniko, integriramo to zadevo tudi s hipnozo. Torej, tukaj vi se morate zavedati, pa ste tukaj, zdaj imam nekoga, ki je vso ustanovitelj NLP-ja. Jaz tako, ko ga poznam in vas dost spoštujem, mislim, da je dost tehnik on pogledov, ki jih nas uporabljamo, jih imenujemo NLP, oziroma malo predele, da so tako enostavne. In on svetuje uporabo tega. Tako je, jasno pa, dajte narediti to, da se boste učili, in delite tehnike za namenom, da delite dobro. Zdaj, to je moje ravno vodilo in če ste prišli in ko boste prišli, pa se bom spet bolj temu še bolj. Tako da, hvala lepa vsem. Ja, mi vam bomo poslali, Ana Marija, za info bomo poslali, ja, tisti, ki me zanima online, da bi nam skočili noter, boste lahko se nam še pridružili, še kakšno osebo lahko sprejmemo, eno, dvema, ne. Ne preveč, ker zdaj teh debat je toliko in dobrodošla seveda z nami. Ja, Manja, tudi tebi vse dobro, hvala za danes, je bilo lepo, da si med. Uživajte v tem čarobni energiji, imejte se lepo, pazite nase. Jaz vam želim, da dajete sebi in drugim lepe sugestije, verjam tudi tebi lepo zdrav. A, tudi Nina je z nami, Đorđa, evo, lepo. To je tako, tako dobro, neško, ne. Pozdravi lepo Nino in obema lep pozdrav. Jaz upam, da je bilo danes kaj koristnega za vas, da ste se lepo počutili v naši družbi. Jaz tudi vam želim, da se imate fajn, da ste srečni, zadovoljni, mirni in seveda, da živete življenje. Ja, dobro dan. Tudi vam, Aurelija, lep pozdrav. Sončen pozdrav. Evo vidiš, kako lepo. Sončen pozdrav. Ja, lepo vas je bilo med, slišati, videti, ne. Ma, sem pa prav, kaj ste povedali. Lepo zdrav sem skupaj, ja. Zdaj, preden še vas vse pozdravim, mogoče še zadnja misel. To, kar delate drugim, kar govorite drugim. Znam, zato je hipnoza tako čarobna. To, kar dajate drugim, to, kar govorite drugim, dobite tudi zase. Nina, lepo zdrav. Dobrina, lepo zdrav. Andreja, lepo zdrav. Wow, se res dosti uživite v dnevu, uživite v življenju. Vedno, ko dajete drugim, dobivate se zase, tako da ne pozabite ga, živite v dnevu. Dajte dati vse v sebe, da boste naredili ta dan čaroben, lepo zdrav, moralče in srečno, mislim, mi smo sredi sončnega dneva dvigani energijo. Aha, nekaj se sprašuje še eno vprašanje, ne, quickie vprašanje predno gremo, evo, jaz se poslavljam, nekaj se poprašam, se zaveda nekdo, ki jih hipnotizira, kaj govori, jau, zdaj, če ste vi tisti, ki govorite in govorite v hipnozi nekomu drugemu, če se to razumemo vprašanje, ali se zavedate tega, jaz tako rečem, da, ko recimo nekdo, to počne zvem to pri sebi, ko jaz začnem nekaj govoriti, zdaj že se mi dogaja, da niti ne vem, kaj govorim, to pomeni, da je dobro skrat nezavedno, jaz že nezavedno, toliko poznam te tehnike, da kar nekaj pride nek val misli, nek tok misli in jih ne zavedno spremem in so koristne za klienta. Če pa zdaj govorim za nekoga, ki posluša, kaj jaz govorim, boste videli potem, kot modeli v avgustu, kaj ti nec mislim, da prihajaš, ne? V avgustu boste videli, kaj bomo počeli in mi dejansko, zelo težko boste sledili vsemu nam zavestno, ker je mi dejansko delamo tako imenovno preobremenito uma in bo skoraj ne mogoče slediti vsem tem vzorcem. Tako da ja, upam, da sem odgovoril to vprašanje, samo tukaj je to vprašanje več plasno, no, in lahko tudi kasneje odgovorim. Tako da zdaj pa res, dajmo za enkrat zaustaviti vas, hvala lepa še enkrat, dejte priživeti čaroben dan, čarobno popoldne, čarobno jutro, čarobno večer, kakoli že bo, ko boste to gledali, 7 dni časa, izkoristite to, last ponudo, to je res zadnja stvar. In dajte biti z nami. Hvala lepo vsem. Hvala za lepe misli, želje.
Hvala. Čast mi je, tudi vi ste tako krivili lepo energijo, zdaj pa uživajte v dnevu. Imejte se radi, bodite srečni. Če nimate še moje knjige, odločite se za srečo. Obvezno branje za čez poletje. In hvala. Uživajte v dnevu. Zdaj pa grem off. Da moram zapreti še tukaj na gumb, potem se ne vidimo. Ja, tisti, ki ste pa moji online študentje, da ste dobili danes novo javljanje v živo. Živite. Čau.